Pred nami je četrta točka sporeda, cenjene gledalke in gledalci, pokrovitelj časopisno založniška družba Kmečki glas d.o., avtoštart za 3-14-letne slovenske kasače za služkom do 3000 evrov, dolžina steze 2200 metrov. Pojdimo k štartnim pozicijam, za štartnim avtomobilom od znotraj na zvem stojijo. Ena Cara Gerd, dve Jolanda, tri Zuoem, štiri Aliastar, pet Salsa Vita. V drugi vrsti od znotraj na zvem šest Pussycat MP, sedem Dona Beje, osem Morana Peška in devet Norvej. Nekaj izvrstnih konj, ki so letos že slavili, kar nekajkrat, Aliastar pod številko 4, štirikratna zmagovalka, štartna zastavica je padla in Jolanda z Ive Dovžanom takoj štarta na čelo, ZUM z Mašo Habjan držita drugo pozicijo in ZUM v galopu, Jolanda pa kasa. Začetek svoje dirke sama, drugo pozicijo sedaj prevzema Aliastar z Borutom Antončičem in ostali, ki prihajajo vse bližje in bližje. Predvsem je tu Norvej, povsem blizu Aliastar. Aliastar in Norvej zagotovo sta tista dva, ki sta letos dosegla z svojimi zmagami in uspehi največ v tele konkurenci. Odlično pa Kasa Jolanda, ki je tudi izkasala eno drugo mesto na dirkah v Šentjerneju 16. avgusta in Ive Dovžan še vedno takoj po štartu v vodstvo, Jolanda je izvrstna štarterka in zaključuje se drugi krog, še dva polna kroga, Jolanda v vodstvo, Norvej na drugi poziciji, potem Aliastar, ZUM je popravil tisti svoj galop in je že na četrtem poziciji z damo Mašo Habjan, potem pa v ozadju prihaja Pussycat MP z Milanom Prašnikarjem, ki sta dobila dirko v Ljutomeru 2. avgusta. Torej, to je ta konkurenca, ki bi znala opraviti, čeprav smo še v predzadnjem krogu, Jolanda še zmeraj v vodstvo, Norvej pa povsem v boku. Jolanda z Ive Dovžanom, Norvej je napadel. Norvej z Mirkom Sussmanom je napadel, letos dvakrat že slavil v petih nastopih, dve tretji mesti, nikoli slabši kot tretji, kar dokazuje tudi sedaj na hipodromski stezi, ko je prevzel vodstvo in sodi seveda v krog favoritov te dirke. Norvej v vodstvu, Jolanda druga, potem Aliastar, ZUM, Pussycat MP, Morana Peška na šesti poziciji, v ozadju Cara Gerd, tudi na začelju povsem pa Dona Beje, v vodstvo pa sedaj Norvej. Norvej, ki je z Mirkom Sussmanom si že prikasal lepo prednost, kakšne dve dolžini konja in Sulkija. Številka 3, ZUM diskvalifikacija, Maša Habjan in ZUM diskvalifikacija. Mirko Sussman pa takole z lepo prednostjo v zadnjem zavoju pred ciljem z Norvejem, ki bo morda prišel do tretje letošnje zmage ob treh tretjih mestih. Na drugo mesto Morana Peška, zdaj do Gorence, sedaj prebila in prikazuje, da Morana seveda je izvrstno pripravljena, bila je pripravljena tudi za slovenski kasaški derbi. Norvej dobiva dirko z Mirkom Sussmanom, Morana Peška druga, Pussycat MP tretja, potem pa Aliastar, ki je nekoliko popustila, Jolanda in Salsa Vita, neuraden prihod skozi cilj.